Kje? V zgornjem kodru. Kar lukence imaš v glavi, veš. Shy Ledover, Eyelasher. Storilnost se s časom povečuje. Danes je z mano en dolgoletni prijatelj. Čas je za mal Jana Plestenjaka. Čut mojo bolečino, dam bolečino teb. Kusko leži od rešta nebo. Zgaj pa ne zapoješ do konca? Ja, ne vem, ne znam besedilo. Jaz sem Tjaša, pozdravljeni na snemanju za Zalo. A čutiš kamero? A se na solzico potočiva? Nazaj sprašče nadihati skozi nos. Tole je outfit, ki ga je izbrala Tjaša, temo se kar preoblečiti. A ja, se bila spustil zraven, sam summer body še ni ready, tako da bo treba še malo trenirati. Povej, ko bova. Sva. Torej, testirali so nas, zajtrk smo pojedli, zdaj pa najbolj, da pokažem, kako izgleda studio. Mava ime zanjega, Robi. Lej, kako Robi dela tele kavce. Hvala lepa. Vejo, kaj imam rad. Ampak ženi pa zagotov ne bomo. Reagiraš to. Lej to, sonce se godi. Sončen zahod, najlepši na svetu, pa še voda. Super. Da vam pravzaprav pokažem, kaj je Tjaša izbrala kot moj outfit. Tače, tako kot na kuhinska plošča in pa tale udoben modr polaber. V bistvu nisem jaz zbrala, ampak smo vsi skupi. Upsi! A ti si pa vlogerka ratala? Ja, zdaj se učim od tebe. Joj, pa ne vem, če boš kaj dobrega znanja prinesla. Maš kaj že na svet za me. V bistvu je bolj ta, da obrneš kamero pred sebe, pa pokažeš. Raj takole, daj. Takole. V bistvu tukaj se pa dogaja čarovnija. Ne vem, če se vidim, ampak glih včer sem se obril. Se ne, da je bilo kaj drugačne. Nisem se že... Ne, čisti smo kaza, čaki. Ne znam popraviti. Ni panik. Shy Ledover, Eyelasher, Shy Lighter, vse se svet. Hashtag Instagram spremni, hashtag spontanka. Tudi Kylie Jenner ima ful dobre, no. Ker ti pol že automatsko un Instagram filter gor naredijo. Pa ne rabeš nič več dela. Zdaj bom rabil malo pomoči. Ja, glih, za make-up artista še nisi, no. To glih ni moje področje. Bom pustil, da profesionalci delajo ta del. Što je life? Lahko me še kdaj pokličete, da pridem. Jaz bi tudi to. Kaj do sejce, evo. Sem pa čudnika, da sem doma, v karki. Jaz tudi, lej, tako sem čudom. Te, kamele tešiš? Ali imajo tudi dela, da se ne vidijo ven? Spoh pauze, ne imajo sajtne za jožnani, lej, ali skozi dela? To našla je tako predna, lej, poglej, kako skozi dela. Ravno kar v naravnem influencerskem habitatu izvaja tako imenovan selfie. Danes je to zelo popularna zadeva, v svetu influencerstva pa temu v bistvu tudi rečemo mesečni zaslužek, ne? Ker zle tem lahko početje prinese do ogromno bajnih denarcev, potem pa seveda tudi objavljanje let teh storjev ažurno v skladu z vsemi navodili njihovih fanov in to prinese do tega, da so vsi na tekočem in vsi veseli, ker vejo, kaj naša Arnika počne. Ne? A ti pa ne delaš tega. Pa si me. Kjer filter bova dala gor? Kjer filter? Ja, kjer Instagram filter? Beauty baby, hashtag by Kylie Jenner. Tak, zelo dober filter. Poglejte, kako je lepo, vidiš. Pa poglejmo kar naprej. Protagonistka današnjega videa, Arnika, ki mora ravno vesiti. Še nekaj naredilo. Zdaj, tamle se bo delal video. Gre za green screen. Fora green screena je, da v bistvu pol dodamo lahko v postprodukciji ozadje. Lahko je karkoli, lahko so to palme, lahko so to plaže, lahko je to smučišče, lahko je to mesto, karkoli lahko dodamo potem v postprodukciji ozadje, zato ker neutraliziramo zeleno barvo in na mesto lete dodamo nekaj drugega. Na svetu je vedno prisotna stilistka, prisotna je make-up artistka, potem pa seveda še fotograf, režiser, tonci, lučkari, scenografi. Tukaj imamo pa produkcijski del ekipe, ki je predvsem zadolžen za kreativo, zato da vse poteka tako kot more in da potem na koncu potrdijo tudi samo idejo in izvedbo lete. Kar pogledati, kako bo Anika pokazala. Kot vidimo, influencerko v naravnem habitatu lovi golobe.
Ful me že leva roka boli. Še enkrat emocija, vidim gor, vse je v redu. Svet se je ustavil in kat. Hvala, Igor, pet bližnjega. Že. Sorry, ker sem te matral. Kje? V zgornjem kodru, če ti jaz pokažem, predaj. Tam, ja. Kar lukence imaš v glavi, veš. Ja, in tukaj in to so pozicije. Super, in change. Ta prav super, fotograf ja, gre tudi in, na kolena, ne? In, sprememba. In greva ob balans, in greva to, cak. Greva spet to. Bomo nastavljeni. Kakšen besedni ja. Zaklad ima tale naš ja. TV voditelj. Madoneš. Roke stegnem, da si dolga. In učka nave. In to, super. In mala svenčka, to mi je všeč pozicija. Ja, super. Tle si ful se, kot težiš, če daš tukaj, pa kot izgleda drugih dinamika, to je čist dovolj. Stakon malo, ali pa tako renota. Super. In hmenoči. In kotički ustce zazmejilo. Kaj je eno, to. Dobar. Malo zobat se pokaži, da z dobre vole. Ja, super. Ne, mora sonce mora na pravi strani vzhajati. A Jurja sem plačal za tole, pa dva za tole. Je lej, potpre že kar nekaj vložil. Gremo. Jože, zdaj sem šlo malo gibal, pa da vidimo, kako bo pa to. Okay. Bez bolečine gremo v... Okay. Mislim, da mi jaz počas mogel zmanjšati količino teh kav, ker to je že po mojem na tretja, četrta danes. Tako da, lej. Ampak če so pa dobre, kaj? Mehke, počasne gibe, wow, na 2 sekunde reakcijo razvlečeš. To, in, prej je bila Alica v čudežni deželi, zdaj pa Klemon zakoračil nov svet. Vse na glavo. Smo? In, teče? In, Klemon. In, reakcija, zasuka ga. Tup, dober je bil, gremo naprej, roke bojo šle bolj v kader. Širši kader, več ambijent, da se vidi in je... Mečkan fino, če angažiraš to. Rotacija telesa za približno 45 stopinj. Rotacija manj, ti bo tkle. V bistvu je nekaj od tukaj do sem mi poigraš. Ne. Pa ta horizont, ker je velik neba, na tem nebu modri, ker sem si tako, ka na vodi, ka na zali plavaš v tej svetlo modri barvi in si bum. Tukaj imamo ne samo eno sonce, ampak kar dva. Pokaž le, kako sta eni na levo, eni na desno. Vaj Toršič, tu leti na teda, viš. Danes je z mano en doholitni prijava, to je Zedrje. Vaj Toršič, vaj te raz lepo dila, ne. Vaj ti je predn pant in res dila, velik, uči se, predn, ne. Vse ga pol malo pohazal, da bote videli, kako v bistvu medel smo skup na južnah dela v srednješolskih letih. Edu, to mi je všeč. Zdaj pa to isto nared, pa to roko bolj naslon nase, da imam te roke, ampak... Storilnost se s časom povečuje. Čas je za mal Jana Prestenjaka. Prva faza, čut mojo bolečino, dam bolečino teb, vse v detaljih, vse v brveh. Ona sanja o Ljubljani, ko skudaj zjutro stane. Ona sanja o Ljubljani, ko skudaj zjutro stane. Pa dodaš tole roko. Zdaj pa ne zapoješ do konca. Ja, ne vem, ne znam. Izvoli. Mama. Vi delamo v bistvu na tem, da prilagaja ostrino in ko se jaz premaknem, globina raste in posledično mora tudi ročno spremeniti ostrino, da bo vse ostro pol na koncu namo ka posneti, ka z mikrovalovka. Pijaš in oči se odprejo, zagledajo in grejo pod kamerij, kamera se že premika. Ok, ti ga imamo. It's a wrap. Oh yeah. To je to za ta vlog. Vidimo naslednjemu.